Koga naj v krizi rešuje Evropska unija? Kapital ali delo? Odgovarjam tako, da kandidiram za Evropski parlament na listi socialnih demokratov stranke evropskih socialistov. Evropska unija je v politični krizi, v ekonomski krizi in v krizi širitve. Evropska unija je v politični krizi, ker se ne more odločiti, ali je mednarodna organizacija ali je država držav. Mednarodni organizaciji imajo glavno besedo vlade včlanjenih držav. V državi držav imajo glavno besedo državljanke in državljani zastopani v parlamentu. Danes je članic v Evropski uniji že toliko, da je učinkovitost odločanja resno ogrožena. Neučinkovitost se da odpraviti na dva načina. Prvi je, da dobijo velike in močne države velike in močne pravice, majhne in šibke države pa majhne in šibke pravice. Drugi je, da se okrepi vloga državljank in državljanov in njihovih predstavnic in predstavnikov v Evropskem parlamentu. Zavzemam se za to drugo pot. Evropska unija je v ekonomski krizi, ker je podlegla neoliberalnemu modelu razvoja. Mantra neoliberalizma je, da je treba kapitalu pustiti popolnoma prosto pot, pa bo z ekonomijo vse v redu. Zato so bile vse Evropski uniji pravice dela radikalno zmanjšane, moč kapitala pa se je povečala. Ravnotežje med kapitalom in delom, ki ga je po stoletnih delovskih bojih vzpostavila socialna demokracija, je bilo porušeno v korist kapitala. Zdaj v krizi neoliberalci kličejo na pomoč državo. Naj z denarjem davkoplačevalcev rešuje kapital in ohrani njegovo moč nad delom. Kar je dejansko treba storiti, pa je uravnoteženje med delom in kapitalom, ki pomeni višjo varnost zaposlitve in več samoupravljavskih pravic zaposlenim. Evropska unija je v krizi širitve, ker se ne more odločiti, kaj je to Evropa. Trdnjava in kolonialna svetovna velesila, kakršna je bila nekoč, ali enakopravna skupnost narodov, o kakršni je pri nas sanjal France Prešeren in jo zahteval Ivan Cankar. Zato ne ve, kaj bi s Turčijo. In jo potem, ko je izpolnila vsakič nove zahteve, potiska stran. Države Zahodnega Balkana pa so zaprte v čakalnico brez izhoda, saj jih Evropska unija že obkroža z vseh strani. Spor med Hrvaško in Slovenijo je le ena od ovir na daljni širitvi, ki se jo da razrešiti na več načinov, ki vsebujejo tudi stik Slovenije z odprtim morjem. Zavzemam se za tako rešitev in za širitev Evropske unije na Zahodni Balkan in Turčijo. Koga naj v krizi rešuje Evropska unija? Kapital ali delo? Zadnji rok za odgovor je 7. junij. Splača se iti odgovoriti.